ali obstaja Slovenec, ki zasluži več tisoč evrov profita na dan s kriptovalutami, pa kriptovalut sploh ne kupuje in v bistvu predvidi le njihovo rast ali padec. Sem Reni Markovič in tokrat na ekskluzivno povabilo Žana Nekrepa bi vam rad pokazal mojo strategijo trgovanja z vzvodi na trgu kriptovalut, katera meni omogoča tudi do več tisoč evrov profita na dan. Kliknite spodaj in se vidimo na brezplačnem webinarju.